Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. V današnji oddaji bomo govorili o pokojninah oziroma si bomo zastavljali vprašanje, zakaj so pokojnine takšne, kot so, torej nizke, nekateri pa jih sploh ne prejemajo. Na koncu oziroma ogledali si bomo tudi prispevek na temo peticije, ki trenutno poteka v Sloveniji. In na koncu oddaje bomo tudi odprli linije za vaše vprašanje. Z nami v studiju je gospod Marko Štravs. Dobro večer. No pa si začetek, poglejmo prispevek na temo peticij, ki trenutno poteka v Sloveniji. Peticijo smo začeli v začetku letošnjega poletja in sicer zbrala se nas je manjša skupina upokojencev entuzijastov, ki smo se združili v to civilno inicijativo za upokojence. In smo pač sestavili to peticijo, s katero smo začeli pač najprej zbirati podpise preko spleta. Zelo hitro smo ugotovili, da pač vsi upokojenci nimajo računalnika ali pa dostopa do interneta, zato smo se odločili tudi, da bomo pač akcijo razširili tudi na ročno podpisovanje peticije. Tle smo imeli nekaj težav, ker smo morali pač poiskati naslove društva upokojencev, katerim smo poslali potem besedilo pod peticije in obrazce za ročno podpisovanje le-te. Kot vem, je društvo upokojencev okoli 500, mi smo okoli 350, okoli 350 društev smo našli naslove in smo jim tudi poslali in oni so se na to peticijo ugodno odzvali. Kljub času počitnic in letnim dopustom smo do konca septembra zbrali 13.898 podpisov, ki smo jih 23. oktobra izročili tako predsedniku državnega zbora magistru Dejanu Židanu, kot tudi predstavniku predsednika vlade Marjana Šarca, to je pač v njegovem imenu je podpise sprejel državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, gospod Uroš Prikl. Predsednik državnega zbora nam je obljubil takrat, da bo peticijo takoj posredoval naprej njihovi komisiji za peticije in pritožbe in odboru za delo družino socialne zadeve in invalide v obravnavo. Rekel nam je tudi, da bo na koalicijskem sestanku predlagal predsedniku vlade, da oblikuje pogajalsko skupino, ki bi se pogajala okoli pač naših zahtev iz peticije. Tle moram poudariti, da smo se glede na to, da enake zahteve pred oblast postavlja tudi sindikat upokojencev Slovenije, ki deluje v okviru Zveze svobodnih sindikatov in predsednica sindikata upokojencev je gospa Frančiška Četković, smo se pač dogovorili, da bomo to peticijo skupaj izročili obem naslovom. Vendar od takrat, od 23. oktobra do zdaj nimamo informacija, da bi vlada oblikovala kakšno pogajalsko skupino, ki bi se bila pripravljena pogajati z nami o pač teh zahtevah. Kaj pa Zveza društev upokojencev Slovenije? No, Zveza društev upokojencev Slovenije smo stopili v kontakt takoj, ko smo, mislim, smo jih obvestili o zbiranju podpisov takoj, ko smo začeli, se pravi konec junija meseca, vendar se takrat niso odzvali na naše sporočilo. Potem smo pač prek spleta najdeli pač ta zapisnik, kjer so oni pač zavrnili oziroma so se odločili, da te peticije ne podprejo. Kar me izredno čudi, se konec koncev v svojih vrstah združujejo dobro tretjino vseh slovenskih upokojencev in verjetno je pač njim bi moralo biti pač eno od programskih izhodišč njihovih, a ne tudi borba za pravice svojega članstva. Mi so omenili kakšen razlog?
Ne, niso ga omenili, tako da jaz razloga ne poznam, a ne, vem tu pa to, a ne, da se mogoče tudi zaradi tega niso vsa društva enako odzvala na našo peticijo, a ne, ker recimo nekatera društva so se odločila, da v akciji ne bodo sodelovala, tle lahko recimo kot primer navedem društvo upokojencev Radovljica ali pa društvo upokojencev Tolmin. Zakaj so se tako odločili, ne vem, a ne, vem pa recimo, a ne, da je recimo sosednje društvo upokojencev od Tolmina, a ne, se pravi društvo upokojencev Kanal, a ne, da je zbralo v zelo kratkem času več kot 500 podpisov, a ne, njihovi sosedje, a ne, pa nič, ker so. Zdaj, a je to stvar tudi predsednikov posameznih društev, a ne, najbrž je, a ne. Zdaj, časovnica za naprej, se pravi, mi smo 23. oktobra izročili podpise, a ne, in smo tudi ob izročitvi podpisov povedali, a ne, da akcija še vedno traja, a ne, da mi zbiranjem podpisov ne bomo nehali, a ne, ampak bomo pač nadaljevali s to akcijo in smo se tudi smo tudi pozvali, a ne, oziroma poslali peticijo tudi več kot 100 domovom za starejše občane in več kot 50 društvom za univerze za tretje življenjsko obdobje. Ne. Tako da je zdaj... Kaj je zdaj s 36.6.2020? 30.30. Mi smo pač v peticijo postavili rok, a ne, da pač to izredno uskladitev v višini 7,2%, ne, da bi morala država opraviti do 30.6. Se pravi, od dneva začetka zbiranja podpisov, a ne, smo jim v bistvu dali enoletni rok, a ne, da pač se pač tudi no, imajo čas normativno to urediti, a ne. Zakaj ste se odločili za takšno vsebino te peticije? Ja, zdaj, zakaj sem, mislim, prvo bi moral povedati to, a ne, da tisti, ki so v Sloveniji dovolj glasni, tisti, ki dosežejo, ostali ne, a ne. To se je pokazalo v praksi pri sindikatih javnega sektorja, sindikati vzgoje izobraževanja, zdravniški sindikati, policijski in še nekateri, a ne, kjer so pač od svojih vodstev, a ne, pač njihovi člani dobili v roke pišu, ki se šli žvižgati na Gregorčičevo predvlado, a ne, in so pač njihove zahteve bile v bistvu v celoti, a ne, realizirane, se pravi, negativni učinki iz časa krize, oziroma, ki jih je povzročil tako zvani ZUJF, zakon o uravnoteženju javnih financ, so dobili nazaj. A ne. Nas upokojencev, kljub temu, da imamo v parlamentu stanovsko politično organizacijo, a ne, ki je ves čas tudi v vladi praktično, a ne, in da obstaja združenje društva upokojencev Slovenije, ki je verjetno po članstvu največje v Sloveniji. Te dve asociacije po našem mnenju nista bili dovolj glasni oziroma dovolj energični pri postavljanju svojih zahtev, zato smo upokojenci ves čas ostali pozabljeni, a ne, ko se pač so se odpravljali negativni učinki krize, a ne. Tudi recimo socialni transferi, a ne, so bili vsi vrnjeni na ravni, ki so bile pred krizo, mi upokojenci smo pa ostali še vedno v kriznem obdobju. A ne? In to je bil razlog, da smo s peticijo sploh začeli. V peticijo smo pač poslali zahtevo, a ne, da se opravi izredna uskladitev pokojnin v višini 7,2% za vse upokojence, ki so jih pač prizadeli te negativni učinki iz časa varčevanja. Drugi ukrep je ta, da se pač letni dodatek, ki po našem mnenju ni socialni korektiv, kot si nekateri napačno razlagajo, ampak je namenjen rekreaciji upokojencev, da se izplačuje v skladu z zakonom SPIS 2, kjer je določeno, da se izplača v dveh višinah in z majsko pokojnino. V dogovoru s finančnim ministrom je sicer lahko tudi kasneje, vendar je pri nas ta izjema postala pravilo in upokojenci pač ta nadomestilo za rekreacijo dobimo z julijsko pokojnino. S tem je upokojencem onemogočeno, da koristijo pač storitve v času predsezone, ko so cene nižje in jim bolj dostopne. Tretja zahteva je
da se v bodoče pokojnine, usklajevanje pokojnin upravlja na podlagi rasti neto plač, na podlagi rasti bruto plač. Razlog, zakaj je temu tako, je ta, ne, da pač država niža prispevke iz bruto plač in ob enaki bruto plači, a ne, neto plače naraščajo. Ker se vse primerjave, a ne, primerjajo neto plače in izplačene pokojnine. Tukaj moram povedati, da je trenutno ta odnos je približno tak, da povprečna slovenska pokojnina znaša 57% povprečne neto plače v Sloveniji. Za primerjavo v Avstriji je ta odstotek 80%, ne, se pravi 80% njihove plače znaša njihova povprečna pokojnina. V Avstriji govorim zato, ker je pač njihov sistem najbolj primerljiv s slovenskim. No in četrta zahteva je pa ta, ne, da ko je ministrica za delo, družino in socialne zadeve napovedala tako zvano mini pokojninsko reformo, katere bistveni element je, da se odmerni odstotek bodočim upokojencem dvigne na 63,5% vsem, a ne? Se pravi, smo postavili zahtevo, da se tistim upokojencem, ki so bili upokojeni po 1.1.2013 in imajo odmerni odstotek 57,25%, a ne, da se tistem tudi popravi ta odmerni odstotek, a ne? Ker s to mini pokojninsko reformo, ne, je vlada rešvala bodoče upokojence, a ne, sedanje, ki živijo v zelo slabih pogojih, se pa tudi spet ni niti spomnila na njih, a ne. Povedal bi s tem v zvezi še to, da tudi ta odmerni odstotek 63,5% na dolgi rok ne rešuje vprašanje upokojencev, ker recimo trenutni poprečni slovenski plači, ki znaša nekje okoli 1100 evrov, a ne, bi s tem odmernim odstotkom, a ne, pa še to moramo povedati, da je ta poprečna plača bi morala trajati 24 let, ker se računa pokojnina od 24-letnega poprečja, bi bila poprečna pokojnina komaj da nad pragom revščine, a ne. Se pravi, daleč od tega, da govorimo o kakšnih dostojnih pokojninah za korektno opravljeno delo. Ob osamosvojitvi so bile pokojnine, a ne, so se obračunale, a ne, na 85% poprečne, desetletnega poprečja izplačanih plač. Z takozvano Ropovo reformo, ki je stopila v veljavo leta 2000, se je ta odstotek znižal na 75,5%, če se ne motim, in se je podaljšalo pač obdobje določene pokojnine na 18-letno poprečje izplačenih plač. Z SPIZ-om 2, ki je pač stopil veljavo 1.1.2013, se je postopoma sicer obdobje podaljšalo na 24 let, in se je odmerni odstotek za moške znižal na 57,25%, za ženske pa na 63%. A ne, tako da je pač bil drastičen skok tam zdol, ne, recimo od Ropove reforme. In zdaj pač se mi zavzemamo, ne, ker ženskam se odmerni odstotek nič ne popravlja, a ne. Odpravlja se tako imenovana, kot pravijo na ministrstvo za delo, diskriminacija med spoloma in se moški izenačuje z ženskami na 63,5 in mi menimo, ne, da delno bi se pač popravil položaj upokojencev, a ne, obstoječih, s tem, da bi se pač tem, a ne, pač ta odmerni odstotek popravil na 63,5. Zdaj, mi smo v tem času, a ne, ko smo zbirali podpise in predno smo pač te peticije predali v državni zbor, opravili sestanke z praktično vsemi poslanskimi skupinami v parlamentu in pač nekateri so nas opozorili na to, ne, da pač to kao retroaktivno ne gre, pa sem jim jaz rekel, da je pač uporabil enak model, ne, kot so ga uporabili pri zakonu SPIZ-2C, ko so najnižjim pokojninam, ne, upokojencem z najnižjimi pokojninami pač popravili odmerni odstotek na 76,5%.
Stranke so nam povedale, ne, da nas v naših zahtevah podpirajo, da se praktično v ničemer ne razlikujejo od njihovih, a ne, programskih usmeritev, a ne, rekli so mogoče v kakšnih nijansah, otenkih, lepše slovensko povedano, ampak pač, da v načelu je to to. A ne. Tako, da iz tega, a ne, pač iz teh razgovorov sodeč, a ne, lahko rečemo, ne, da imamo med parlamentarnimi in političnimi strankami večinsko podporo, tako pozicijskimi kot opozicijskimi. Ja, od nekod bo treba ta denar pridobiti, zdaj en vir, neizkoriščen vir je ta, a ne, ki ga je pač objavil v začetku letošnjega leta Transparency International, ko je pa slovensko javnost presenetil in mene pa šokiral celo, a ne, s podatkom, da v Sloveniji na letni ravni ponikne oziroma zgine 3,5 milijarde evrov. A ne. In zdaj, če bi vlada znala ali pa bila imela voljo zajeziti pač ta odliv javnih sredstev, a ne, potem bi bilo sigurno, a ne, dovolj sredstev, a ne, za dolgotrajno izboljšanje stanja upokojencev, a ne, ne sam tako. Skratka, da se zajezi gospodarski kriminal. Ja, da se zajezi, kaj se jim, od korupcije v zdravstvu, kjer se preplačujejo, kaj se jim, medicinski pripomočki, zdravila in ne vem še kaj, pač odliv javnih sredstev v zasebne roke skozi neke študije, a ne, ki so se upravile ali pa se bojo še upravile za dolgotrajno oskrbo. To je spet en frapanten podatek, 74,6 milijona evrov je bilo pač namenjenih za te študije. S tem denarjem bi lahko zgradili vsaj 10 do 15 domov za starejše občane. A ne? A ne? In s tem, a ne, da tudi lahko povemo, ne, da je zadnja taka večja gradnja domov za starejše bila v bistvu še v času bivše države, ko smo jih gradili samo pri Pevkom 2, če se spomnite. Ja, lejte, jaz sem še pač povedal tudi našim politikom, a ne, da s tem odmernim odstotkom 63,5% ne, na dolgi rok ne rešujejo upokojencev, a ne, posebej ne tistih njihovih programskih usmeritvah, ki so v predvolivnem času izrečene zelo glasno, pa pol zelo hitro pozabljene, ne? To se pravi o dostojnih pokojninah. Če mi hočemo govoriti o dostojnih pokojninah, a ne, v Sloveniji, potem sta samo dve možnosti. A ne? Da se poveča odmerni odstotek na več, a ne, kot 63,5, ali da se zakonom dvigne minimalna plača na vsaj 1000 evrov. Ker s 1000 evri, a ne, potem recimo tisti z najmanjšo plačo dobi recimo 635 evrov pokojnine, kar je sicer pod pragom revščine, ne, ampak vse, kar je pa manj, a ne, pa lahko ne moramo govoriti, da je to dostojna pokojnina. A ne. In zdaj, kaj narediti, a ne? A ne? Tle so problem delavci, a ne, ki hodijo v službo, pa dobivajo plače, pa jim delodajalci ne plačujejo prispevkov, na primer, a ne? In tle delovne inšpekcije, a ne, bistveno premalo naredijo, ne? Z vidika nadzorovanja in z vidika kaznovanja takih. Potem so tukaj prekarci, ki delajo od danes do jutra, ker danes ima delo, jutri ne ve, a ga bo še imel. A ne? In se ne upajo zboleti, se ne upajo nadopustiti, ne vem kaj. A ne? A ne? Skratka, tukaj je problem zelo velik. A ne? Temu problemu, jaz ga imenujem, a ne? Mislim, pohod neoliberalizma, a ne? Ker pač neoliberalizem pa sociala gre sta deleč narazna. Ne? Se pravi, ne, to nimate nič skupnega. Ne? Namen te peticije je, da se moškim, ki imajo samo 57-25% povprečja v 24 letih, dvigne to povprečje na 63,5%, tako kot je že zdaj pri ženskah. Ja. Zato, ker v preteklosti, a ne,
Nikoli niso bili v odmernem odstotku moški in ženski razlikovani. Ne. Smo imeli, ob osamosvojitvi so imeli vsi 85% odmerni odstotek od desetletnega povprečja, pol vsi tam, ne, zdaj, 74 pa pol, koliko je bil. Zdaj, ta prva diskriminacija se je zgodila 1.1.2013. Če se jaz ne motim, ker sem takrat bil še aktiven, delovno aktiven, ne, in nisem se toliko poglabljal. Ampak in zdaj mi želimo pač, da ne ostanemo trajno hendikepirani, zato ker smo pač bili upokojeni med letom 2013 in 2020, recimo. Tako, videli smo prispevek, udarna peticija, nikaj, tukaj je nekaj naslovov. Upokojenci niso drugorazredni državljani, zahtevamo dosledno izvajanje zakonov, zahtevamo spoštovanje enakosti pred zakonom. Gospod Štravs, kako bi komentirali? Ja, peticija je dobro zadela. Sicer z birokratskega vidika ali pa globljega poznavanja bo moral še nekaj pojasniti, vendar bistvo je zadeto. Bistvo je pa to, da se je v tem desetletju gmotni položaj upokojencev drastično poslabšal. Ker takrat, po letu 12-13, ko je kriza udarla in ko se država skušala reševati pred bankrotom, so pač posegli tja, ker je bilo najlažje vzeti. In ker je žal pri nas tako, da pokojninski sistem je neko turišče za politično preigravanje. To danes smo videli v parlamentu, kako to zgleda. So pač vzeli. In ker je ta upokojenska večina, množica, 600.000 ljudi, zelo neorganizirana, ker jo predstavlja ta preomenjena Zveza društva upokojencev, ki je preplačana in zelo dobro živijo nekatere tam na račun tega, da so pač zelo blagi v kritikah režima. Jaz bi mogoče samo to, ki ste ravno omenili Zveza društev upokojencev, ni podprla te peticije. Ja, seveda ne, ker to je star komunističen način, ko OF, ki je prepovedala vsem drugim skupinam borbo proti okupatorju. Tu se pa tudi je prepovedalo vsem drugim skupinam, razen v njihovem okviru, borbo za upokojenske pravice. Ja, to je malce, res malce nenavadno. Kaj pa bi bilo lahko spornega v tej peticiji? Spornega pravzaprav, tako kot je napisano, nič. Bi jo podpisal. Ker res je to, ne, da Zavod za pokojninsko zavarovanje ima izredno dobro statistiko in ima izredno dober pregled nad upokojenci in nad pokojninami. In po njihovih podatkih, ki so objavljeni v poročilu o poslovanju, ven udari, da je poprečna pokojnina tisti, ki so se upokojili v času od leta 2013 pa do 2017, v poprečju za 50 evrov nižja od tisti, ki so se upokojili v letu 2017 in 2018. To pomeni, da je ta procent zaostajanja, to je nekaj čez 7,2% zaostajanja v rasti pokojnin, oziroma ne v rasti pokojnin, ampak v usklajevanju pokojnin z gibanjem poprečnih plač in poprečnih stroškov, prišlo do točnega izpada. In to je treba pokriti. In zdaj je stvar hecna, da ta oblast, ki jo imamo, zdaj ne rešuje teh, ki so prizadeti, očitno prizadeti zaradi te zamrznitve usklajevanja pokojnin v času po leta 2013, ne popravlja teh penzij, ampak popravlja penzije tisti, ki se bodo od zdaj naprej upokojevali. Tako da bo razlika med temi, ki so se upokojevali v prejšnjih petletki,
pa temi, ki se upokojijo zdaj naprej, še porasla. Tako da, da pri pokojninah je treba predvsem upoštevati neko pravilo, neko zakonitost, neko poštenje. To poštenje pa je, da naj ima tisti, ki je imel enako plačo kot nekdo drug in enako pokojninsko dobo kot oni, upravičen tudi do enake penzije. Tu pa imamo zdaj v tem sistemu, ki so ga skrpocali, mogoče z nevednosti ali skodobije po leta 2013, toliko nekih različnih skupin upokojencev, ki imajo, čeprav so enako delali, enako prispevali v pokojninski sistem, bistveno različne pokojnine. Ja, res to je pravzaprav sistemska anomalija. Po moje je to napaka ali je to razlog neznanja, ker potem, ko so spravili penzijo tiste, ki so stvar poznali, rečemo Kuhla in še koga, so prišli za njimi do pisala zakonov tisti, ki stvari niso razumeli in se kar počes odarli in delali in napravili velike napake. Tako. Hvala lepa, gospod Štravs, za odgovor. Mi si bomo sedaj ogledali oglase, po oglasih pa odpremo telefone. Ostanite z nami. Pozdravljeni zopet v naši oddaji. Govorimo o pokojninah. Gost v oddaji pa je gospod Marko Štravs. Videla sva v prispevku, da obstaja nekaj anomalij pri odmernem odstotku, to se pravi pri izračunu odmernega odstotka med moškimi in ženskami, med različnimi generacijami. Nam lahko poveste nekaj na to temo. Rada bi pa še sporočila gledalkam in gledalcem, da so telefoni odprti in nas pokličite. Gospod Marko Štravs, prosim. No, najbolj očitna je ta razlika med odstotkom za odmero pokojnine, ki velja za moške, to je 57,25% pokojninske osnove in ženske, to je 63,5%. Zdaj vprašamo se, zakaj je do te razlike prišlo. Preprosto zato, ker takrat, ko so zakon popravili oziroma skazili tako, da so povečali pokojninsko dobo za upokojitev žensk od prejšnje 35 let polna pokojninska doba na 40. Katerega leta? To je bilo, mislim, da v predzadnji reformi že. To je okrog 12. To so s prehodnim obdobjem določili in to prehodno obdobje se je končalo in v tem in so ženske preplezale za polno pokojninsko dobo od prejšnjih 35 let na sedanjih 40, tako kot moški. Vendar, prej je bilo tako, da so imeli moški in ženske za polno pokojninsko dobo 85% odmero. 85% pokojninske osnove. Vendar, se pravi, moški so imeli 85% za 40 let pokojninske dobe, ženska pa za 35. In če zdaj se zamislite, da se je pa ženskam pokojninska doba podaljšala za 5 let, ob nespremenjeni lestvici za odmero, potem so se jim naložili te odstotki krepko preko moške ravni. In zato je zdaj prišlo do tega, da imajo pač ženske teh 7% pa še nekaj, 6% pa še nekaj višje pokojnine za 40 let pokojninske dobe. Ni to prišlo do neke nove spremembe oziroma po tem, da bi se zdajle nekaj poslabšala za moške. Vendar tista razlika, ki je bila prej skrita, je zdaj ven odarla, ker smo prišli na enaki 40 let pokojninske dobe. Zdi se, da zdaj je, še to je zraven, treba povedati, da ob tej, ta isti
reformi pokojninskega zavarovanja so pametnjakoviči spremenili tudi način odmere pokojnine od v odstotku, ki jih so določili glede na pokojninsko dobo, od pokojninske osnove, ki so določili glede na poprečje plač. Prej so se plače iz prejšnjih let dela valorizirale za izračun pokojninske osnove, tako kot so se povečevale pokojnine. Potem so pa to spremenili, da se plače iz prejšnjih let valorizirajo tako, kot so rasle poprečne plače. Tako, gospod Štravs, mi imamo zdaj telefon. Ja. Ja. In bomo počakali na vprašanje, da slišimo, kdo je z nami. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dušan pri telefonu. Dušan, dobro večer. Čer. Kakšno vprašanje imate? Vprašanje najprej bi pohvalil tega gospoda pravnika, je vse to, kar je povedal, 100% res, ne? Hvala lepa. Ja. Samo nekaj pa mogoče bilo še treba dodati. Tako se penzije dvigujejo, da bi se mogli za vse penzioniste enako dvigati. Uh-huh. Ne procentualno več, koliko se do zdaj dviga, ampak enako. Znači, znesek je na razpolago, da se razdeli na vse enak. Uh-huh. To bi bilo pošteno, edino pošteno, kar bi bilo. Ja, hvala lepo za vaše vprašanje. Mi bomo gospoda Štravsa vprašali zdaj, vi pa ostanite z nami. Gospod Štravs, prosim. Ja, to je staro vprašanje. Sam sem bil priča, ko sem še delal na pokojninskem zavodu in na ministrstvu za delo, vsaj dvema kampanjama v realizaciji pokojnin z fiksnimi zneski, ne v procentih. Vendar obakrat se je potem na koncu tistega obdobja pokazalo, da so se temeljito skazila razmerja med pokojninami. Ker morate povedeti tole, da če nekdo plačeval za pokojninsko zavarovanje od minimalne plače 15 let, potem ima razumljivo nižjo penzijo kot tisti, ki 40 ali 45 let plačeval od najvišje pokojninske osnove, ki je mogoče 10-krat večja, kot je on, od katere so se prispevki obračunavali onemu. In pri pokojninah je treba to povedati. Pokojnine niso socialna podpora. Pokojnine niso socialna podpora, pokojnine so oblika varčevanja. Pokojnine so rente. Rente, ki so pa odvisne od plačanih prispevkov. In te države od Nemčije, zdaj tudi Francija to uvaja, imajo stvari še bolj eksaktno postavljene, tako da vidimo to razmerje med plačanimi prispevki in pa rento, ki jo potem upokojenc dobiva, še bolj drastično. Za tiste, ki imajo pa manjše dohodke, pa pride v poštev sociala. In prinese tako, da če ima upokojenec recimo samo 300 evrov pokojnine in če ima stanovanje ali hišo, ki je vredna manj od 120 tisoč evrov in če ima na banki za pokazati manj kot 2500 evrov prihrankov, potem je upravičen do varstvenega dodatka, ki mu pokrije razliko do 591 evrov. Hvala lepa, gospod Štravs. Z nami imamo že naslednjega gledalca oziroma gledalko. Ja, prosim, kdo je z nami? Halo? Halo? Ja, se slišimo? Se slišimo? Halo? Ja, čujemo se. Mene zanima. Ja, kdo ste, prosim, predstavite se nam? Vladislav. Slabo vas slišimo. Se je zgodilo. Ja, gospod Vladislav, ostanite z nami in se slišimo kasneje, ko se vam popravi signal. Hvala lepa. Gospod Štravs, ja, torej govorila sva o teh nižjih pokojninah. Ne? To je seveda velik problem. Prav tako so problem tako imenovani prekarski delavci, to so predvsem mladi ljudje v nekih svobodnih poklicih, ki si tudi ne morajo obetati neke dostojne pokojnine. Recimo, če bi navedla primer
nekoga, recimo, ki ima 50 let, ne, in ima naprimer 15 let delovne dobe, to se pravi do 65. leta, ne bo dosegal, bo to precej nizka penzija za takšnega upokojenca. Ne. A tukaj v tem primeru pride, bo štel ta varstveni dodatek? Ja, varstveni dodatek pride v poštev, če izpolnjuje premoženjski cenzus. Dobro. Spet imamo novega gledalca in oziroma gledalko. Prosim, kdo je z nami? Pozdravljeni. Dobar večer. Dobar večer, Janez, pri telefonu se slišimo. Slišimo se, Janez. Kakšno je vaše vprašanje? Ja, zanimiva tema ste odprli, ne? Hvala lepa. Janez iz okolice Ljubljane, te pri telefonu. Uh-huh. Zanimiva tema ste odprli. Vse govorite lepo in res. Sam, kdo bo zdaj te procente nam nazaj dal? 41 let pa pol delovne dobe imam, ne? Uh-huh. Pa sem zdaj 4 leta v penziji, pa je 600 evrov penzije, pa nisem v slabo plačo. Ampak procent je šel dol. Sam zdaj me ne zanima, kdo bo to kjerkrat popravil. Ne? Za gospode takrat, ko so šli tako v penzijo, so imeli procent višji. Čez par mesecev je bil že nižji. Ne? Ker ta procent je toliko njihov, tudi če bi šel gospod Kučan v penzijo, je bil procent 2 meseca višji, ampak pol, pa spet nazaj dol. Ne? A bomo mi dobili to kjerkrat povrjen procente nazaj, ampak ker bi še unam dal, ker se že umrl. Dostih ni penzije dočekali. Ker tle je taka, takrat so bili precej takuni na višku, so videli, ki vzeti pa kam dati v svoj žep. Ja, hvala. Hvala lepa za lep pozdrav, hvala lepa za odgovor, ampak imate zelo zanimiva tema, sam to ne vem, kdaj bo tole rešljivo. Kdaj bomo mi to nazaj dobili, da bomo nam procente? Hvala lepa, Janez, slišali smo vaše vprašanje. Dobili, so pa kukar so oni hoteli. No, najlepša hvala, pa pozdravljena obema. Hvala tudi vam, ostanite z nami. Ja, kdo bo to? Ta izpad usklajevanja pokojnin v času od leta 2012 pa do 2017 je znašal res nekaj čez 7,2%. Toliko so si država sposodila pri pokojninah, ne da bi jih vprašala. In prav je, da se to vrne. Sicer nekaj je v te smeri napravljenega, ker zdaj le konec tega decembra, konec leta, 27. decembra, bomo upokojenci dobili 1% pa pol izredne valorizacije na račun poprave tega izpada. Potem danes so v parlamentu rekli, da naj bi dobili vsi po vrsti enako 6,5 evra naslednjega decembra. To naj bi skupaj zneslo potem 2,5% in preostalih 5% pa upam, da bodo znali izplačati v naslednjih nekaj letih. Ja, upajmo. Če ne bo prišlo do nove krize. In ravno tu se pa vidi ta stvar, da preveč zlahka država posega v penzije. Ker kaj bi rekli ljudje, če bi država takole posegala hranilne vloge? Naprimer. Dobro, gospod Štravs, spet imamo telefon. Halo, kdo je z nami? Ja, Silvo z Koroške. Hvala. Dobar večer, Silvo. Kakšno je vaše vprašanje? Ja, za gospoda Štravsa bi imel vprašanje. Prej je gledalc spraševal, zakaj ne bi dobili vsi enako povišeno pokojnino. Osnovne pokojnine so bile izračunane vsakemu, koliko je za 40 let, koliko je pač dobo imel plačenje. Sedaj, kar se pa povišuje penzije, gre pa to, kaj sem, za podražitve. In to je smiselno, da ostane vsakmo isto. Se elektrika za enega podraži isto kot za drugega.
ne pa da imajo take razlike. Zdaj povečujemo razlike, namesto da bi razlike ostale enake. Gospod Štros ima 1500, jaz imam 1000, se vsakemu 5 evrov dvigne, ma razlika ostane 500 evrov. Hvala lepa za vprašanje. Ostanite z nami. Gospod Štros, ja, to je nek gordijski vozel. Gre za to, da pokojnine se ne povečujejo. Pokojnine se samo izražajo v z drugo vrednost denarja. In pri nas zdaj le to ni tako opazno, ker je inflacija 2-3%. Vendar inflacija prizadene vse, od tistih, ki imajo najmanj in do tistih, ki imajo največ. Pravzaprav tisti, ki imajo več, zgubijo zaradi inflacije še več. V prejšnjih časih, v socializmu, ker pravzaprav se je pa pokazalo, da socializem pa komunizem rabi inflacijo. Ker z inflacijo lahko izjemno dobro prekrije vse manipulacije z penzijami, socialo, s plačami, z vsem, kar je, zaradi tega, ker imajo vsi ljudje vides, vtis, da se vse veča, da imajo več in več, čeprav imajo pravzaprav manj kot prej, samo da so številke na bankovci bistveno višje. Gospod Štros, mi imamo zdaj že nov telefon, kako bi gospodu Silvotu odgovorili, recimo čisto na kratko? Kaj zdaj s temi vsotami, fiksnimi? Ja, s temi vsotami. Kaj če bi potem enako logiko uporabili tudi pri plačevanju prispevkov? Pa bi rekli, zakaj mora en plačati na mesec 1000 evrov prispevkov, drugi pa samo 100 evrov, ali pa 50 evrov, ali pa oziroma 224 evrov. Zakaj mora nekdo? In potem je vprašanje, zakaj imajo sploh ljudje različne plače. In se vidi, da ta sentiment komunizma, te uravniloke, je med ljudmi še tako trdno zasidran, da se bomo mi težko prebili na raven naših zahodnih sosedov, kjer so ljudje navajeni, da imajo tisti, ki več prispevajo, več naredijo, tudi večje dohodke. Verjetno je problem, a veste, pri teh nizkih pokojnina, s katerimi ljudje težko živijo. Zdaj bova pa midva prevzela naslednji klic, če ste za to. Prosim, kdo je z nami? Tukaj je Nadja iz Dolenjske. Dobar večer, Nadja. Dobar večer. Jaz bi samo nekaj vprašala. Meni se zdi, da je en gospod pred mano že nekaj v zvezi s tem govoru. In sicer, kdaj je kdo upravičen do tega varstvenega dodatka? Dobro, hvala lepa za vprašanje, gospod Štros. Ja. Kdaj je kdo upravičen do varstvenega dodatka? Do varstvenega dodatka je upravičen upokojenec, ki ima manj kot 591 evrov penzije in ima stanovanje pa hišo, ki je vredna oziroma ocenjena po tem, kaj že je, potem standardu, ki je objavljen na internetu, manj kot 1200 evrov, 120 tisoč evrov in ki ima na banki manj kot 2500 prihrankov in to je zelo važno, ki nima ožjih družinskih članov, ki imajo visoke dohodke in se ga dolžni preživljati. V tem primeru dobi varstveni dodatek, ki se izračuna v višini razlike med njegovo penzijo in pa zneskom 591 evrov oziroma več potem, ko se povečalo. Ampak poleg samo nekaj, kaj premoženje v obliki stanovanja, v katerem živimo, je to? Ja, to je, se pravim, krko že je, smo mora biti vredno manj od 20 tisoč evrov. In pa pri tem je zelo, zelo pomembno tole, da par let nazaj je veljalo, da se je država vknjižila na stanovanje oziroma hišo oziroma druge nepremičnine, ki jih je imel upravičen za varstveni dodatka. In ko je umrl,
so potem iz dedne mase to vzeli. Ja. Potem se je po hudem revoltu to popravilo in zdaj tega ni več. Uh-huh. In zdaj kako to izgleda? Tako da človek pač uživa varstven dodatek, doktor mu je dano in dediči zaradi tega niso oškodovani. Uh-huh. Dobro. Poglejte, kaj pa recimo tisti, ki pravzaprav nimajo ničesar, tudi nobene pokojnine, kot smo slišali v oddaji o kmečkih pokojninah, primer kmečke žene, kako bi si pa te lahko, no dajmo še to malo izpostaviti. Ja. Pri tisti, ki nimajo nobenih dohodkov, pride v poštev država s socialnimi transferi. Uh-huh. To so socialne podpore, tja okrog 400 evrov. Potem, če nimajo svojega premoženja oziroma družinskih članov, ki so dolžni za njih skrbeti. Bilo je posebej pri kmečkih ženah, uh-huh. do nekaj let nazaj še uvedeno Hvala lepa, gospod državne. Štraus. Mi se počasi približujemo koncu, se opravičujem, da sem vas prekinila, mislim, da smo bistvo povedali. Oddajo moramo pač zaključiti. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala, da ste bili z nami. Pišite nam in ostanite z nami tudi v naslednjih oddajah. Telefoni bodo gotovo še kdaj odprti za vaše vprašanja. Hvala lepa in lahko noč.